Skupni raziskovalni center, ki deluje v okviru Evropske unije, je leta 2020 izoblikoval neko splošno shemo, ki nam prikazuje, kje so sploh viri mikroplastike v našem okolju. In definirali so jih v 3 večjih skupinah, ki sem jih tukaj zgoraj tudi označila. Torej, mikroplastika lahko prihaja tako iz industrije, iz urbanega okolja, torej iz prometa, iz gospodinjstva, torej iz naših vsakdanjih, življenjskih navad, in poti, skozi katere pa mikroplastika lahko obremenjuje okolje, so pa tako različne vode, lahko je to odpadna sanitarna voda, so to stoječe vode, površinske vode, lahko je to posledično tudi so tla in pa tudi zrak. Tako da so to mediji, v bistvu preko vseh medijev, lahko mikroplastika prihaja v okolje. Tudi sama sem za lažjo predstavljivost mogoče to predstavitev malo bolj skoncentrirala, da boste tudi tisti, ki se prvič mogoče s to tematiko srečujete, lažje razdelili te vire mikroplastike. Zdaj, mikroplastiko lahko namerno proizvajamo. Torej se ti polimerni materiali že proizvajajo v tej velikosti do 5 nanometrov in se uporablja kot surovina, torej kot neki industrijski peleti, granulati, vlakna, za proizvodnjo nekih večjih makroplastičnih izdelkov. Lahko pa se mikroplastika namerno proizvaja tudi za izboljšanje lastnosti določenih izdelkov. To je pa na primer v izdelkih za osebno nego, kjer se mikroplastika dodaja v obliki mikrokroglic, in to na primer so kakšna čistilna mleka, pilingi, kjer lahko imajo te mikrokroglice zelo različne funkcije, pa tudi o tem v nadaljevanju malo več. Nastane pa lahko mikroplastika potem tudi med samim življenjskim ciklom plastičnih izdelkov, torej z rabo, z rabo plastičnih izdelkov in pa mogoče tudi z obrabo, izrabo, z erozijo, spiranjem, na primer tudi spiranjem teh mikrovlaken iz na primer sintetičnih tkanin. Potem zadnjo bi pa lahko opredelili še te večje plastične izdelke, makroplastične izdelke, ki v bistvu jih nepravilno ali pa mogoče nepravilno uporabljamo, nepravilno tudi odlagamo. Torej, makroplastični izdelek ostane odpadek in se potem pod vplivom različnih fizikalno-kemijskih procesov ob pomoči ponavadi UV žarkov, torej svetlobe in te energije pretvori v mikroplastiko, torej manjše delce velikosti do 5 milimetrov. Torej vidimo, da imamo virov mikroplastike kar precej. Sicer pa mikroplastiko v grobem delimo pa v 2 skupini. To sta primarna in pa sekundarna mikroplastika. Zdaj, če se mogoče naredimo korelacijo tudi na zgornjo shemo iz prejšnje drsnice. Primarna mikroplastika je tista, ki se namenoma proizvede, torej kot granule, vlakna, kot dodatek nekim izdelkom, za proizvodnjo izdelkov, za izboljšanje njihovih določenih lastnosti in jih nato, bomo rekli, namenoma ali nenamenoma ob rabi plastičnih izdelkov sproščamo v okolje. Torej, to je primarna mikroplastika. O sekundarni mikroplastiki pa govorimo takrat, kadar le-ta nastane nenamenoma kot rezultat razgradnje, preperevanja, razpadanja makroplastičnih izdelkov. Torej, o sekundarni mikroplastiki govorimo takrat, kadar gre za nepravilno odložen, zavržen plastičen material.